Ko so nacisti prišli po komuniste, sem ostal tiho. Nisem bil komunist. Ko so zaprli socialne demokrate, sem ostal tiho. Nisem bil socialni demokrat. Ko so prišli po sindikaliste, nisem spregovoril. Nisem bil član sindikalistov. Ko so prišli po Jude, sem ostal tiho. Nisem bil Jud. Ko so prišli po mene, ni bilo nikogar več, ki bi spregovoril. Spoštovane preživele taboriščnice in taboriščniki, cenjeni gostje, vsi prisotni, pozdravljeni na spominski slovesnosti ob dnevu spomina na žrtve holokausta. Z današnjo slovesnostjo obeležujemo 75. obletnico osvoboditve taborišča Auschwitz-Birkenau in obujamo spomin na milijone nedolžnih žrtev. Danes bomo spregovorili v imenu Židov, Romov, Slovanov, homoseksualcev, ljudi drugačne veroizpovedi, gibalno oviranih, duševno bolnih in zaostalih v duševnem razvoju, ki so bili podvrženi holokaustu in nacističnemu nasilju v taboriščih. S sramom in studom se bomo skozi slovesnost spominjali poskusa uničenja človeka in nagovorili dve krivdi naše družbe. Krivdo pozabe, saj o grozotah holokausta nočemo ničesar več slišati, ter krivdo sprenevedanja, češ da storilci niso krivi zločinov, saj so le izvajali povelja. Njihove preživele žrtve pa vse življenje nosijo in so nosile spomine na doživeto grozo. Tako pozabe kot sprenevedanja zaradi njih in nas samih ne smemo dopustiti, saj s tem izgubimo del lastne človečnosti. K pozdravnemu nagovoru vabim Janija Aliča, predsednika Koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja in člana predsedstva Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije. Prisrčen pozdrav vsem preživelim taboriščnicam in taboriščnikom, ukradenim otrokom, izgnancem, beguncem in drugim žrtvam vojnega nasilja, borkam in borcem in vsem, ki ste prišli na današnjo slovesnost, s katero bomo počastili 27. januar, Mednarodni dan spomina na žrtve holokausta. Med nami prav posebej pozdravljam naše goste, predsednika Republike Slovenije Boruta Pahorja, predsednika Zveze združenj borcev za vrednote NOB Slovenije Marjana Križmana, predsednika Vrhovnega sodišča Damjana Florjančiča, ministra za Slovence po svetu Petra Česnika, načelnico generalštaba Alenko Ermenc, predstavnike diplomatskega zbora, evropske poslance in predstavnike domoljubnih in veteranskih organizacij in pa slavnostnega govornika Petra Svetino, varuha človekovih pravic. Prvega novembra 2005 je Generalna skupščina Organizacije združenih narodov sprejela resolucijo, s katero je 27. januar, dan, ko je leta 1945 Rdeča armada osvobodila zloglasno nemško, nacistično in uničevalno koncentracijsko taborišče Auschwitz-Birkenau na Poljskem za Mednarodni dan spomina žrtve holokausta. V letih od 1933 do 1945 so nacisti in njihovi sodelavci ubili 6 milijonov Judov, samo v Auschwitz-Birkenau 1,6 milijona. V Auschwitz je bilo odpeljanih tudi 2346 Slovenk in Slovencev, 1350 se jih ni nikoli več vrnilo domov. V vseh taboriščih je trpelo okoli 60.000 Slovenk in Slovencev. Danes je živih zelo malo taboriščnic in taboriščnikov
iz Auschwitza le še okoli 10. Pred koncem lanskega leta je umrla najstarejša slovenska taboriščnica v 107. letu starosti, Fanika Raček, ki je tudi preživela Auschwitz. Letos bodo spominske slovesnosti o 75. obletnici osvoboditve tudi v Mauthausenu, Dachavu, Ravensbrücku, Flossenburgu, Buchenwaldu, Dori, Sachsenhausenu, Bergen-Belsenu, Terezinu, Neuengameju, Jasenovcu in drugih taboriščih, v katerih so trpeli Slovenci in Slovenke. Slovesnost bo tudi prihodnji ponedeljek v Auschwitz-Birkenau, kamor je predsednik Pahor povabil tudi nekaj preživelih taboriščnic Auschwitza in drugih taborišč. In še eno pomembno obletnico bomo praznovali letos. 9. maja bo v Ljubljani osrednja prireditev ob 75-letnici osvoboditve in koncu druge svetovne vojne, kjer smo bili Slovenci v okviru Jugoslavije na strani zmagovalcev. Žal pri nas nekateri še vedno ne dojemajo in hkrati zlorabljajo zgodovinske dogodke za dosego političnih ali celo osebnih ciljev. Še vedno nas nekateri mediji bombardirajo zgolj o partizanskih zločinih. Enkrat za vselej se bi morali tudi na ravni naših najvišjih predstavnikov opredeliti, kdo v naši zgodovini je med drugo svetovno vojno bil na strani zaveznikov in kdo na strani fašizma in nacizma. Narodno-osvobodilni boj je bil najveličastnejše obdobje naše zgodovine. Tako kot je današnja Evropa nastala na temeljih zmage nad nacizmom in fašizmom, je treba poudariti, da je tudi Slovenija nastala na temeljih partizanske zmage nad nacifašizmom. Pri tem pa ste veliko prispevali tudi taboriščnice in taboriščniki. Hvala za vse to. Sedaj pa prepustimo se kulturnemu programu, ki je nastal po scenariju Mojce Poredoš in konceptu Iztoka Pipana ter ob sodelovanju Koordinacijskega odbora žrtev vojnega nasilja pri Zvezi združenj borcev za vrednote NOB Slovenije. Hvala lepa. Cvetovi temni, pretemni so talcev grobovi, kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo. Pojdiva dekle obsorej, bosa pojdiva med bile cvetove, v krilo nalomiva čišnjevih vej, da jih poneseš na talcev grobove. V
Pokojni doktor Evgen Bavčar, častni občan Evrope, proglašen leta 2016 in vitez francoske legije časti, je zapisal, da si ob 75. obletnici osvoboditve Auschwitza želi, da nam spomin na glas slovenskih upornic iz Auschwitza, ki so prepevale slovenske pesmi v senci krematorijskih peči, služi za vzpodbudo ob plemenitih dejanjih, ki jih označujemo kot nujno nalogo spominjanja. Omenja pa tudi presunljivost poezije romunskega pesnika Pavla Celana, ki v pesmi Fuga smrti metaforično prikaže usodo taboriščnikov kot bivanje v grobovih izkopanih v zraku, tam, kjer ljudje niso na tesnem, kjer ne trpijo prostorske stiske. Za milijone taboriščnikov je bila namreč edina pot iz taborišča skozi krematorijski dimnik. Črno mleko zore, pijemo ga zvečer, pijemo ga opoldne in zjutraj, pijemo ga ponoči, pijemo in pijemo. V zraku kopljemo grob, tam ni tesno ležati. V hiši prebiva človek, ki se igra s kačami in piše. Ko se mrači, piše v Nemčijo. Tvoji zlati lasje, Margarita. Piše in stopi pred hišo in zvezde se bliskajo. Žvižgom sklicuje svoje pse, žvižgom sklicuje svoje žide, da jim kopati grob v zemlji. Ukaže, zdaj nam igrajte za ples. Črno mleko zore, pijemo te ponoči. Pijemo te zjutraj in opoldne. Pijemo te zvečer. Pijemo in pijemo. V hiši prebiva človek, ki se igra s kačami, ki piše, ko se mrači. Piše v Nemčijo. Tvoji zlati lasje, Margarita. Tvoji pepelni lasje, Sulamit. V zraku kopljemo grob, tam ni tesno ležati. Kriči, zapičite globje v zemljo, vi tu, vi tam, pa igrajte in pojte. Pograbi železo za pasom, vihti ga, njegove oči pa so modre. Globje z lopato, vi tu, vi tam, pa dalje igrajte za ples. Črno mleko zore, pijemo te ponoči, pijemo te opoldne in zjutraj, pijemo te zvečer. Pijemo in pijemo. V hiši prebiva človek, tvoji zlati lasje, Margarita. Tvoji pepelni lasje, Sulamit. Igra se s kačami, kriči, igrajte smrt slajše. Smrt je mojster iz Nemčije. Kriči, vlecite temneje po goslih. Potem se kot dim izvijete v zrak. Potem boste imeli grob med oblaki. Tam ni tesno ležati. Črno mleko zore, pijemo te ponoči. Pijemo te opoldne. Smrt je mojster iz Nemčije. Pijemo te zvečer in zjutraj. Pijemo in pijemo. Smrt je mojster iz Nemčije. Njegovo oko je modro. Svinčenko meri vate. Natančno zadeva. V hiši prebiva človek. Tvoji zlati lasje, Margarita. Svoje pse ščuva na nas. Poklanja nam grob v zraku. S kačami se igra in sanja. Smrt je mojster iz Nemčije. Tvoji zlati lasje, Margarita. Tvoji pepelni lasje, Sulamit.
Tu se je smrt utrudila do smrti in uresničil biblijski pekel. Tu je zločin dobil sloves obrti in milijone duš premlel v pepel. Zdaj tu ostal je le še veter v travi in zemlja in nebo. In pod večer se nad grobovi v zvezdnati daljavi prižgo milijoni lučk za večni mir. Mar se hočem spominjati mirnega geta, preden so vanj vdrli. Otrok, ki trepetajo kot šiba na vodi. Mater, ki brskajo za skorjami kruha. Senc, ki se kretajo na otrplih nogah. Ne, nočem se spominjati. A kako naj pozabim? Mar se hočem spominjati živega pekla, vpitja napadalcev, ki uživajo v lovu, krikov ranjenih, ki prosijo za življenje, obrazov mater, razbrazdanih od gorja, skritih otrok, prežetih strahom. Ne, nočem se spominjati. A kako naj pozabim? Mar se hočem spominjati svoje plahe vrnitve, družin, ki izginejo sredi belega dne, trupel krvavih, iz katerih se dviga para, mater, ki zaman iščejo otroke. Bolečina geta je ostra kot nož. Ne, nočem se spominjati. A kako naj pozabim? Mar se hočem spominjati tuljenja noči, z brco odškrnjenih vrat, po zraku letečega perja. Noči, ki jo polni vonj od krvi staljenega snega. Medtem, ko luna milostno kaže pot,
sencam, brez obraza, ki iščejo bližnje. Ne, nočem se spominjati, a pozabiti ne morem. Mar se hočem spominjati tega narobe sveta, ki je pokojnim naklonil nenadno smrt, žive pa obsodil na kratko življenje in dolgo, mučno romanje v neznani kraj, ki žive duše spreminja v pepel in plin. Ne. Pomniti moram in tebi ne dati pozabiti. Tu je vrvelo velemesto nagih brezimnih sužnjev, ki nekoč odtod odšli graditbi slavoloke zmage. In čez ves novi svet krvavo pot. Zato zemljan, ki sem pogledat pride petero žrel ugaslega pekla, zagleda v duhu strašne piramide in zlate templje novega Boga. Zjutraj so prišli. Gestapo. Pasel sem še krave. Hotel potem v šolo. No. In spodaj pri mlinu so me obkolili. Spraševali so me po očetu, kdaj pride domov. Večkrat sem jim zatrdil, da nič ne vem. Nič ne veš. Potegnili so vrvi iz nahrbtnikov. Obesili so me na vejo oreha. Stemnilo se mi je pred očmi. Potem so me spustili na tla. Me spet potegnili gor, spet na tla. Spet gor, spet na tla. Potem je pritekla mama dol od hiše in moledovala, naj me izpustijo. Naj me za Božjo voljo izpustijo. Odpeljali so me na policijsko postajo. Vrgli so mi eno odejo. To je pa bilo vse. Prespal sem na golih tleh. Drugo jutro so me odpeljali v neko sobo in me za obleko obesili na kavelj na steni. Potem me je nek gestapovec tepel z bičem. Madonna, otroka tep z bičem. Bil je debel bič iz mnogih vrvic. Tepel me je in ves čas spraševal, a je bil oče kaj doma? Kje je oče? Kdaj pride oče? Jaz pa nisem nič povedal. No, in so me izpustili. Tekel sem domov kao hudič. Bil sem moder in vijoličast od udarcev. Po obrazu, po nogah. Tako sem se bal. Tako sem se bal. In zopet bi poet, naivni dninar najet, slavil zločinca in zločin. In cinično oznanil zgodovinar prastaro laž iz novih zgodovin. A za milijone teh, katerih kletev še zmeraj tu kot črn oblak visi, bi vedel le ta gluhonemi veter in ta prekleta zemlja, ki molči. Za številne umrle še danes ve le veter. Še posebno veliko neznanih žrtev je med manjšinami. V šolah se učimo o holokaustu, bežno spregovorimo o nemškem sovraštvu do Slovanov in drugih manjšin, skoraj nikoli pa ne slišimo ničesar o Porajmosu, poboju Romov. Prisluhnimo besedilu romske himne Dželem Dželem. Spomnimo se velike romske družine, ki so jo pobile črne legije. Tone Habjan vokal, Nejci Jemc harmonika, Dane Jemc trobenta, Karlo Jemc horn.
lungo ne dromenza, ma la gile sciucare romenza. Gelem, lungo ne dromenza, ma la gile parvale romenza. Gelem, lungo ne dromenza, ma la gile giocare romenza. Gelem, lungo ne dromenza, ma la gile Marvale romenza. Romale. Chavale. Me dedica la che calebala, la che a ca sordo i caledraca. Me dedica la che calebala, la che a ca sardo i caledraca. Chavale, romale, Toliko let je že minilo, pa se mi še vedno prikazuje v sanjah. Lager in tista paznica, najmlajša pa najhujša. Imela je enega hudobnega psa. Pogrizel je neko Poljakinjo iz našega bloka. Imela je prave luknje po nogah. Ena poljska zdravnica mi je rekla, naj si jih izpira z urinom. Svetovala je ženskam, naj si rane izpirajo z urinom. To je pomagalo, česa drugega ni bilo, nobene obveze, čisto nič. Pa taboriščna zdravnica, kaj je ta zdravnica storila ženskam? Čudno, čudno. Eni so mi rekli, da si izmišljam, pa si ne. Si ne. Moj Bog, kakšni so lahko ljudje. Pijan od groze klel sem zgodovino na tem največjem grobu vseh grobov. Jo klel, ker je učila svet zločinov v imenu norih gesel in bogov.
Preklel sem piramide in svetišča, to laž o veličini. In vse nje, ki so nadutost, kri in pogorišča krstili za omiko te zemlje. Zakaj tako? Zakaj gloriola čistega junaštva za tiste, ki so padli s puško v roki ali leže s trojnico, medtem ko je za tiste, ki jih je izvotlila lakota, samo nagloma izgovorjen spomin, drugače pa molk? Zakaj ste se na tako izdajalski način otresali neljubega gosta? Kaj ni bil, kdor je v zaledju omogočal bojevniku boj, ravno tako junaški, kakor oboroženi upornik? Kaj mogoče ni bil celo še bolj junaški? Zakaj, ko so ga ujeli, se je lahko zanašal samo na svojo duhovno moč? Medtem, ko je junak, ki je zdaj ovenčan slavo, imel med sabo in sovražnikovim telesom strelno orodje, s katerim je zaslonil svoj pogum. Zakaj dvojno merilo? Če pa so se res nekateri slabo vedli in celo sodelovali z uničevalci, kar je treba dokazati, zakaj naj bi na vso množico ranjkih in na skupino preživelih padla hudobna senca? A krivi smo tudi sami, tisti, ki smo se vrnili, ker se nismo uprli. Razočarani nad povojnim svetom smo se skrčili vase in po prstih odhajali v zapuščene pokrajine, kjer je iz ranjene zemlje rasel plevel. Morali bi glasno spregovoriti, ne samo za voljo upepeljenih tovarišev in za voljo svoje časti, ampak še bolj zato, da bi ljudem priklicali v zavest vrednost nepoudarjenega žrtvovanja, ki spada še bolj kakor žrtvovanje na bojišču v sklad človeškega bogastva.
Ne, laž je Cezar. Laž vse epopeje. Resnica je neskončno bližje. Tu. O, naj prihodnost naših dni ne šteje v življenjske dni človeškega rodu. Najvišja veličina in resnica, ki v njih sem čutil in zaznal jo sam, je v strašnem molku strašnega Auschwitza in v hrabrosti, da te je tega sram. Verjamem z vsem srcem v naravno dobroto človeka. Kljub krvi in uničenju, začetemu od enega človeka, ki je želel biti Bog. V človekovo dobroto verjamem. Verjamem z vsem srcem, da je Bog dal človeku blagoslov in prekletstvo. Človek lahko izbere prekletstvo zavisti, sovraštva in predsodkov. Ali blagoslov ljubezni, harmonije in lepote. Kljub bolečim prekletstvom preteklosti, kljub pokolom v Ruandi, etničnim čiščenjem v Bosni, norostim muslimanskih fanatikov in surovosti Pol Pota, v ljubezen in sočutje stvarnika verjamem. Ko bo človek premagal svoj uničevalni nagon in se naučil živeti v sožitju z naravo in samim seboj, ko bodo vsi pridigarji sovraštva utišani in bo človek postal bratov varuh, ko bo človek prenehal ubijati človeka v imenu Boga in država ne bo dvigala orožja proti narodu. Kdaj bo to, ne vem. Ampak kljub vsem nasprotnim znakom vzoru boljšega sveta verjamem. Njena soba, majhna lepa, šope krož. Bela okna so zastrta, dan je noč. Čudovito, kakor sanje, nje telo. Z njenih ustnic pesem pije moj poljub. Dnevi sreče, bežne, tihe, kot nasmeh. Svet vsakdani se potaplja v molk megle. Vedno znova tisoč majhnih
nežnosti in poljubi so obljube večnosti. Vrača se pomlad, a življenje ne, in spomini z njo kot jata ptic znova zaživi. Vrača se pomlad, a ljubezen ne, v srcu si ves mlad in rad bi osvojil svet. Vrača se pomlad, a življenje ne, in spomini z njo kot jata ptic znova zaživi. Vrača se pomlad, a ljubezen ne, v srcu si ves mlad in rad bi osvojil svet. Ne le, da moramo kljub spominjanju in opominjanju na grozote holokausta in krutost človeka verjeti v boljši svet, delovati moramo tako, da bo svet postal lepši kraj za nas in za naše otroke. Vsak dan znova se moramo boriti za boljše življenje. Če so taboriščniki ob vsakodnevnem zlorabljanju, mučenju, trpljenju in poniževanju lahko verjeli v boljši jutri in zgolj z upanjem preživeli, moramo vanj verjeti in se zanj boriti tudi mi. Boriti in spregovoriti moramo zase ter za vse tiste ljudi, ki se ne morejo boriti sami. Solze niso dovolj, potrebna so dejanja. K slavnostnemu nagovoru ob današnjem dnevu spomina na holokaust vabim Petra Svetino, varuha človekovih pravic Republike Slovenije. Spoštovani gospod predsednik Republike Borut Pahor, spoštovane taboriščnice in taboriščniki, spoštovane gospe in gospodje. Ko sem razmišljal o današnjem dogodku, so se mi v misli prikradle zgodbe, ki sem jih slišal v otroštvu in ki smo se jih učili v šoli. Ko so nam opisovali temna poglavja naše zgodovine, ko so razlagali, kako je bilo v času svetovne vojne in kaj se je dogajalo v Auschwitzu, Dachau, Mauthausenu in drugod. V misli so se mi prikradle podobe umorjenih, trpinčenih, lačnih in ponižanih ljudi, ki so bili diskriminirani zaradi verskega prepričanja, rasnih, etičnih, narodnostnih, jezikovnih, kulturnih, spolnih, zdravstvenih ali katerihkoli drugih razlogov. Stisk, ki ste jih preživljali in doživljali, preživeli in ste danes med nami, pa si niti ne znam in ne morem predstavljati. Te podobe so zapisane v naš spomin, v našo identiteto in dolžnost nas je, še posebej vseh tistih, katerih beseda seže v javni prostor, da poskrbimo, da ta spomin ne zbledi. Prav zgodovinski spomin je naš ključni opomin. Z njim lahko vplivamo na prihodnost generacij in preprečimo, da se takšni dogodki ne bi ponavljali, čeprav pri tem nismo najbolj uspešni. Pa vendar, dokler se jih spominjamo, toliko časa živi upanje, ker s spominjanjem ne pozabimo, se zavedamo. Na to nas vsak dan opominjajo vaše zgodbe in 27. januar, Mednarodni dan spomina na žrtve holokausta. Za vsa hudodelstva, ko so bile sistematično kršene in zanikane vse človekove pravice, sta bila povod nestrpnost in sovraštvo. Tudi zato želim opozoriti predvsem na nevarnosti oziroma posledice, ki jih v različnih pojavnih oblikah prinašata v današnjo družbo. V Sloveniji se radi pohvalimo, kako strpni in odprti smo, kako nas kulturna raznolikost bogati, vendar v vsakodnevnem življenju žal še vedno prepogosto ne ravnamo tako. To vse bolj ugotavljam kot človek,
še bolj pa kot varuh človekovih pravic. Pogosto se ne zgolj zamislim, ampak sem razočaran in uzaloščen, ko odprem družbena omrežja, ko berem spletne komentarje, ko spremljam dogodke in javni diskurs ali berem zgodbe, ki mi jih s prošnjo po ukrepanju pošljajo posameznice in posamezniki. Ksenofobija, nestrpnost do drugače mislečih, do ljudi z različnimi svetovnimi nazorskimi pogledi, diskriminacija, fanatizmi, ekstremizmi in še bi lahko našteval. Zakaj tako radi sramotimo, zmerjamo in se obkladamo? Zakaj tako pogosto pozabimo na etiko javne besede, po drugi strani pa jo pričakujemo v drugih? Temu se moramo odločno zoperstaviti in začeti moramo pri sebi. Zgledom, še posebej, če želimo to zahtevati v drugih. Zavedajmo se, da imajo naše besede in dejanja neprecenljivo moč. To nas uči zgodovina, ter da je zaradi naših brezvestnih dejanj lahko prizadeto dostojanstvo posameznika ali skupine ljudi. Cenjeni zbrani, dostojanstvo je skupen izraz in temelj vseh človekovih pravic, ki jih zagotavljajo slovenska ustava in mednarodne deklaracije. Številni dogodki jih načenjajo in spodkopavajo, a čeprav živimo v času, ki je zelo drugačen od tistega, v katerem je nastajala ideja o združeni Evropi, je potrebna dnevna budnost, da se vrednote in načela, ki izhaja iz temeljne listine o človekovih pravicah, ne bi spremenile in da ne bi prihajalo do erozije človekovih pravic. Verjamem, da če bi se pogosteje zavedali posledic naših besed in dejanj, ki jih namerno ali nenamerno povzročamo sočloveku, bi bili vsekakor bolj strpni. Strpnost pa ni prizanesljivost, prijaznost ali popustljivost, ampak aktiven, dvosmeren odnos. Odnos, ki spodbuja priznavanje človekovih pravic in temeljnih svoboščin vsakogar in vseh. Naj nam zato ne bodo odveč vsi, tisti, tudi najmanjši koraki, ki jih bomo naredili v smer sobivanja, složnosti, odprave predsodkov, izključevanja, medsebojnega spoštovanja in strpnosti. Naj nam bodo v navdih in spodbudo vse vaše zgodbe in zgodbe, ki smo jih slišali danes, o premagovanju navidezno nepremagljivega. Naj nam bodo v spomin in v opomin. Hvala vam za pozorno spremljanje današnjega kulturnega programa, ki smo ga sooblikovali. Vokalna skupina glasbene šole Emila Adamiča Dobrova pod vodstvom profesor Žige Petiča. Godalni orkester glasbene šole Moste Polje z dirigentko Ksenijo Trotošek-Brlek. Klavirski trio glasbene šole Moste Polje, Zoja Gašperšič violina, Leda Delfina Stadal Porenta violončelo, Lenart Prevc klavir, mentorici Marija Grepo Sterle in Eva Kozlevčar. Tone Habjan tenor, Nejc Jemc harmonika, Dane Jemc trobenta, Karlo Jemc horn. Pevka Maša Tisel, recitatorji Anica Horvat, Lucija Fabjančič, Anže Rezar in Jure Horvat. Program sem povezoval Matej Ulčar, scenarista pripravila Mojca Poredoš in Iztok Pipan, televizija Medvode. Ne sprenevedajmo se, spominjajmo se skupaj, s sramom in studom, ter opozarjajmo na resnico in sodobne krivice. Verjemimo v vzoro novega, boljšega sveta in ga skupaj tudi ustvarimo. Na svetu si, da gledaš sonce.
Na svetu si, da greš za sonce. Na svetu si, da sam si sonce. In da sveta odganjaš sence. Pozabi na nebesa, saj ni tako težko. Nikjer ni pekla, nad nami le nebo. Pozabi, da smo tukaj, ker nekaj čakamo. Požvižgaj se na meje, ki nas ločujejo. Življenje naj bo sveto, brez vere in strahu. Pomisli, da otroci miru rastejo. Zdi se ti, da sanjač sem, a to vse je, kar imam. Ko se mi boš pridružil, svet bo eno, nihče sam. Pozabi na lastnino, pohlep, ki nas deli. Pomisli na ljubezen, tovarištvo ljudi. Pomisli, da si človek, z drugim se deli. Zdi se ti, da sanjač sem, a to vse je, kar imam. Ko se mi boš pridružil, svet bo eno, nihče sam. Ko se mi boš pridružil, svet bo eno, nihče